Ja, kakor sem jaz pregledoval te intervjuje z Negodetom, tam mislim, da je bilo iz 70-ih, pa mogoče začetka 80-ih let, se vse tam sukalo okoli leta 22. Vse podatki tudi niso bili tako natančno, v tem smislu, to se je zgodilo leta 22, ampak so bili, ja, to je bilo 2 leti po tistem, ko sem jaz prišel v Ljubljano, pa to je bilo hmalo po tistem, in sem pa v bistvu tudi jaz prišel do tega, da ni nujno, da je prav leto 22 tisto, ampak da je verjetno že prej kaj tako, da je ta kvartet že prej kaj, da so v bistvu že kaj igrali. Ta Nagode je, izgleda, da se z očetom poznala. In Nagode ga je vprašal, a tvoj sin igra saksofon? Rekel, ja, nekaj igra, klarnet se uči, ne? Ampak jaz sem igral včasih alt saksofon. No in tisti Nagode me je vzel na en špil. Vse je bilo napisano, vse note so bile napisane, jaz sem bil takrat star 17-18 let, sem odigral. Ja, seveda. Tako da tisti, ki smo mi z Nagodetom igrali, je bila harmonika, to je bil Nagode, pa je nekdo iz opere igral trobento, ampak še uno krilovko. Pa sem bil jaz na saksofonu, pa je bil en bobnar iz Trnovega, ki je imel en čuden boden, tako je bolj igral. Pa en violinist, en je violino igral. In note so bile češke. Vse tiskane note in improvizacij tam ni bilo kaj dosti. Tako da jaz sem mnenja, da je to je bil začetek oziroma želja po džezu. Ampak pravega džeza je bilo pa tam skoraj nič. Tako da je za 100-letnico džeza, ja, da so bile intencije, da se igra nekaj takega, samo Nagode ni vedel za Ellingtona, pa za Bigsa Beiderbecka, pa za Jimmyja Noona, pa za Original Dixieland Orchestra. Ni vedel. On je iz Češke dobil ene note in tiste pa malo dišali, je bila pa tudi Rosamunda, pa take stvari smo igrali, ne. Tako da bi rekel, ta muzika je bila drugačna od vseh, ki smo jih takrat poznali. In oni so si prizadevali igrati drugače. In tudi se je videlo, da oni so bili kar nekako uigrani, da je to, da je bilo en ksiht je imel, no. Ampak džez v takem smislu, ko ga imamo zdaj, ne, pa to ni bil. Ja, v bistvu tule od džeza mislim, da je zelo težko govoriti, no, pač razen v imenu. Se mi zdi, pač ime je bil tisti, ki je mogoče najbolj, da si rečeš, tukaj je pa začetek džeza, ker v glasbi pač mislim, da ni bilo nič za govoriti o tem, ker tudi sami so te glasbeniki iz te star pol 50 let kasneje, ki je bila ena radijska oddaja, ki je imel, pa so vsi te pač govorili in so pač vsi rekli, da pač improvizacija takrat, da je ni bilo oziroma da je bila celo nezaželena, da v bistvu, da najbolj pomembno je bilo, da je bil komad lepo zaigran, tako brez kakih takih, ne vem, tudi mislim, da tako swingali še niso. Tako da mislim, da je pač res, da je ime, da so se imenovali tako, pa potem še to, da v bistvu je bila to prva zasedba, v kateri so imeli saksofon. In tudi to so potem tudi sami rekli, da verjetno so se zato imenovali jazz. Čeprav je pa tudi to potem še ena taka stvar, da v bistvu leta 22 po enih podatkih se ne bi še imenovali prav original jazz Nagode, ampak ne vem, če so imeli sploh takrat že ime, ker pač prva zasedba tega se je drugače imenovala in šele druga zasedba, ki po pol mislim, da leta 26, ko so začeli igrati,
25, 26, nekaj tazga, da tisti so se pa pol imenovali original jazz, nego da. Sam to tako niso si veri kle edini v tem, tako da ne moramo nič za ziher pač reči. Je pa res, da se je pa jazz se je začel, po mojem mnenju, igrati takrat, kadar so ljudje začeli improvizirati. To je jazz. In jaz se spomnim, da je moj tast, to je oče od moje žene, on je bil alt-saksofonist, je bil prvi saksofon pri orkestru Bojana Adamiča. Že pred vojno. Ampak to je pa že bil jazz. Adamič, kakor je na klavir improviziral, je igral jazz. Adamič je igral tudi trobento, ampak trobente ni tako obvladal, on je hotel biti tako kot Harry James, da bi stal pred orkestrom pa tako, ne. Tisti je bil bolj naštudiran, ampak na klavirju je pa znal improvizirati. Ja, zdaj, če si sposoden pač besede Franceta Kapusa, ne, se ne bi takrat igrala potem glasba, ki je smrdela po jazzu, ne, da pač to ni jazz. In da pač ne bi to nekako tam okrog leta 60, se pravi 1960, da takrat ne bi že začelo o tem govoriti, no. Pač ne bi to, se pravi prve plošče ne bi to, se pravi te Ljubljanski jazz ansambel, pa potem Sepe, pa tudi pol Privšk kvartet njegov je imel tudi en let kasneje pol ploščo, da ne bi pač te plošče nekako zamejile to, pa seveda pol tudi ta jugoslovanski jazz festival na Bledu leta 60. Sicer so prej bliže neki poskusi pač improviziranja, se tudi Bojan Adamič je tudi že v 30 letih, sam so tudi potem njegovi sodobniki govorili, da pač kar je on počel, da to še ni bilo to, no, da. Leto 38, 37 so igrali na Bledu. Na Bledu je bilo baje, to meni pripovedujejo zdaj, to mi je tast povedal, je bilo 37, 38 leta toliko turistov. Čisto je bilo polno. In oni so igrali z velikim uspehom, ljudje so plesali na to muziko. Ampak oni so tudi že improvizirali, oni so bili že jazz orkester. Imenovali so se Broadway. Takrat je bil pa tudi big band, ki ga je vodil Adamič. In kako so se imenovali, pa mislim, da je bil to veliki orkester Bojana Adamiča, ali tako nekako. Adamič, on je v Ljubljani študiral klavir in je tudi diplomiral pri Ravniku, klasičen pianist. Ampak se je skozi zanimal za jazz in on je pa se pobrigal, pa je dobil ploščo, on je pa že ta pravo muziko poslušal. In pred vojno, ja, vsaj 8 let pred vojno, je on že vodil jazzovski orkester. In igrali so vse povsod, igrali so celo med vojno. Med vojno so pa igrali to je bilo pred mojo dobo, jaz sem to kasneje slišal, ne. Med vojno so pa igrali v domu, frančiškanskem domu v Nazorjevi ulici. Tam je bila pasaža in tam je zdaj mestni teater. To je bila koncertna dvorana frančiškanov, za pevske zbore pa za take stvari, tam so oni igrali. In med vojno so to preuredili, tako da je polovica auditorija so stisnili malo ob steno, odsvod so bile pa mize. In so ljudje sedeli tam pa poslušali. Adamič je pa igral. In po vojni, ker je bil to prekršitev kulturnega molka, se je on po vojni zmazal, ta je bil mojster, se je zmazal tako, ja, mi smo pa tam, je bila pa javka, smo zbirali informacije od Osvobodilne fronte, pa jih predajali naprej. Poleg tega je bila naša klientela najprej italijanski oficiri, pol nemški oficiri, pa smo nekaj izvedeli tle, pa smo nekaj izvedeli tle, pa smo pa našim to povedali, ono so pa naprej. In gladke ratali. In zato je Adamič leta 1945, ne vem, Knoj, to je bila ena organizacija, en del vojske, armade. Knoj je rekel, da rabi orkester, pa da so slišali, da on ima pleh bando. Je rekel, nimam glih pleh bande, ampak je pleh orkester. V Bohinj, na miting.
in so jih naložili na vozove in s kojni peljali v Bochen. In so v Bochnu igrali in tam je bilo zelo uspešni so bili, so jih zelo pohvalili in zato je Adamič dobil možnost, da v okviru Radio Ljubljana formira orkester. Ampak so bili na plači, oni so šli v službo, fantje. Je bilo pa tako, dosti je bilo takih, ki so zraven še kaj študirali, ne. Takrat so rekli zabavna glasba. O jazzu se ni govorilo, ampak jazz je bil sestavni del zabavne glasbe. Kar je bilo logično, ker danes, če pogledamo nazaj, Glenn Miller. Glenn Miller je bil napol jazz, napol pa zabavna glasba. Sam, vsi so znali improvizirati in soli so bili vsi improvizirani pri Glenn Millerju. Tudi Glenn Miller je napozavno improviziral. Sam je bil pa orkester fantastično naštudiran, ne. In on je naredil za jazz ogromno, za popularizacijo jazza. No, in v takem smislu je Adamič igral. Takrat je bila ena slavna pevka Jelka Cvetežar, ne vem, če ste že slišali za njo. Ona je bila sopranistka, pa lepa ženska, vsi desci so noreli za njo. Ona je bila pa tega kar vesela, moram reči. Tako da, ampak takrat so bile ene pevke, jaz sem bil še v kratkih hlačah, so enkrat igrali pred Filharmonijo. To je na koncu Kongresnega trga dol. Orkester, jaz sem sam zjel. Čudo. 5 saksofonov, 4 pozavne, 4 trobente, bobn, bas, kitara. Levček je igral kitaro. Leon Ponikvar, ki je kasneje igral z Avseniki. Bas je igral, Miško Hočevar je bil že takrat, ja. Miško, ja. On je bil letnik 30. Ja. On je igral bas. Pa Ksenija Vidali je bila ena operna pevka, ki je pa pela take popevke, ne. Pa Jelka Cvetežar. Jo, to je norišnica. Pa solisti so prišli pred orkester igrati. Meni so se kar tla majala, ko sem to slišal. Se da bi prav vse te prvine jazza, da bi vse vsebovali tako, ne vem, se verjetno je tudi že prej to bilo. Zdaj ne vem, za big band, na primer, se ve, da sta, ne vem, po vojni, ki je začel igrati, da sta pač improvizirala samo pač Koder pa Veble, da sta improvizirala od začetka, ne, pol verjetno Sepe pa drugi. S tem, da tudi, ko sem delal intervju s Tonetom Janšo, ne, pa sem tako ga malo vprašal od njegovih kolegov iz big banda, je tudi za Vebleta rekel, da on v bistvu ni improviziral, ampak da je igral napisane sole, ki mu jih je Privšk napisal, ne. Zdaj, kako je bilo to pod Adamičem, ne vem. Čeprav tudi Kapus mi je enkrat povedal, no, da je tudi, da se prav spomne, ko so igrali na Bledu big band, v glavnem, da sta bila dva solista na tenor saksu, se pravi Prevoršek pa Veble, in da je pač Veble vedno isti solo igral in pa mu ga je Prevoršek pač ukradel. Se pravi, da je zaigral njegov solo pred njim in pač on ni vedel, kaj bi nje še enkrat pač isto zaigral pač. Tako da tudi tukaj zdaj se ne ve točno, a so oni res prav improvizirali v tej, ne vem, kako bi rekel, prav res v trenutku, ali so to bili tako naučeni soli pač. Seveda igrali so pa bolj tako, ne, ameriške muzike je bilo malo. Adamič je veliko pisal, pa je dal take naslove, da je bilo oblastem všeč, ne. Muzika je pa koketirala z ameriškim jazzom, ne, seveda. Te fante so tudi tako igrali, Urban Koder je bil sposoben igrati solo na karkoli, ne. On je bil takrat druga trobenta solist. Pol je prišel v orkester še Sepe, Mojček. Mojmir je v Ljubljani študiral klavir in je končal klavir tudi pri Ravniku, tako kot Adamič, fantastičen pianist. Ampak on je hotel trobento igrati, pol je pa trobento igral. Pol je pa kasneje naredil en band, mislim, da je dober band. Je igral trobento, klavir je igral pa Jure Rubežnik. Jure Rubežnik je igral jazz v začetku. Pa sta pa oba prešaltala v zabavno muziko.
zato ker je bilo tudi več denarja tam. Jazzarji smo zmeram takole hodili, ampak jaz sem prav zadovoljen, čist nič mi ne manjka. Zmeram igram z najboljšimi muskontarji, zmeram sem v dobri družbi, zmeram igramo fajn musko, kaj češ več. Tako da bi jaz rekel, da res pravi jazz tam 30 leta v Sloveniji, ampak s tem tudi v Jugoslaviji, ne. Ker južneje od Sotle, Kolpe ni bilo nič. So bili, seveda so bili v Beogradu tudi študentje pa taki, ki so malo koketirali z jazzom, ampak 10 let za Slovenijo. Nam se je poznalo, da smo bližji tem zapadnim mejam, ne. Italija, Avstrija, Nemčija je bliz, ne. Tudi Čehi so bili zelo pomembni takrat. In jaz se spomnim, no, da je tiste note so bile sigurno z leta 22 ali pa še prej, vse po češko pisali, tiskane note. In oni so igrali to, kar je bilo napisano. Tako da so pa seveda želeli, oni so mislili, da igrajo jazz. Ja, en pozavnist je še bil, točno, en pozavnist je še bil, ki je igral v filharmoniji. In jaz se spomnim takrat, ker jaz sem bil smrkal, ko sem bil star 17 let, je rekel, kdaj smo mi žec že začeli igrati. Žec je rekel, kdaj smo mi žec že igrali. Oni so mislili, da igrajo jazz, ne. Ampak to res pravi jazz, po moje še ni bil. No. Ampak tam 30 leta pa že. Ja, takrat so pa že improvizirali. Takrat so bili tudi že boljši na inštrumentih. Ker to so bili vsi, ki so hodili v glasbene šole in so obvladali inštrumente. Tako da za 100-letnico fajn se sliši, ne. 100 let jazza v Sloveniji, ne, fajn se sliši. Čeprav jaz roke v ogenj za to ne bi dal.